Dobrodošli u novi rubriki Hruški svet. Danas sprašujemo, kaj bi bil rad po poklicu? Živjo, spet smo na TV Golica in spet je čas za otroško oddajo. Najraje bi bila igralka. Ko sem bil mali, sem mislil, da bi bil astronaut ali bobnar v kakšnem bendu, nuklearni delu. Da bi motokros vozil. Odvetnik. Rada bi postala medicinska sestra. Rad bi bil po poklicu veterinar. Pevec. Jaz pa pojdem in z veseljem dobro voljo pri ljudih. V eni roki nosim sonce, v drugi roki zlati smeh.